Drage izjemne punce oziroma ženske, dovolite mi, da vam za trenutek ukradem vašo pozornost. Vsaka izmed vas si zasluži živeti življenje polno ljubezni, sreče in izpolnitve. Danes želim deliti nekaj besed o tem, kako izbrati pravega partnerja, torej tistega, ki vam bo dodal vrednost in ljubezen, ne pa vas bremenil. Vsak moški, ki koraka v vašem življenju, bi moral biti vaš vir radosti, podpore in navdiha. Če občutite, da je vaš partner dodatno breme, ne oklevajte z enim in edinim vprašanjem, ali je tale res pravi zame? Pravi moški bo vedno skušal olajšati vaša bremena, namesto da bi jih povečeval. In ne glede na to, ali gre za neželene stresne situacije ali čustveno zmedo, zaslužite nekoga, ki vam bo prinašal jasnost in varnost v vašem življenju. Vaš odnos bi moral biti prostor, kjer rastete, ljubite in se podpirate med seboj. Če opazite, da vaš trenutni partner ne prispeva k vašemu miru in sreči, ne obupajte. Veje ste nosilke svetlobe, ki si je v temi in zaslužite si nekoga, ki vas razume, spoštuje in vam stoji ob strani v vseh življenjskih situacijah. Ne pozabite, drage punce in ženske, da ste bile prej samostojne in močne. Ne dovolite, da nekdo drug namesto vas prevzame neko moč oziroma vas potiska navzdol. Pravi moški vas ne bo omejeval, ampak bo odprl vrata novim priložnostim, skupaj z vami pa bo gradil prihodnost in vas oskrboval srečo. Vedite, da si zaslužite najboljše, kar ste najboljše. In če se kdaj zdi, da je težko, se spomnite, kako daleč ste že prišle same. Ne rabite moškega, ki vas ne dopolnjuje, ampak nekoga, ki skupaj z vami gradi most do neskončnih možnosti in ljubezni. Naj bo vsak dan poln ljubezni, smeha in rasti. Z vso močjo in ljubeznjo vas pozdravljam ter podpiram. Merlin Metatron.